Katera puščica je najdaljša? Odlično! Kateri krog je največji? Tako je. Kateri otrok je najnižji? Super. Katero drevo je najvišje? Bravo! Kateri šal je najsvetlejši? Odlično! Katera vrv je najdaljša? Tako je. Katero jabolko je največje? Bravo! Katera banana je najmanjša? Super! Katera hiša je najširša? Odlično! Katera žirafa je najnižja? Tako je. Katera žival je najmanjša? Bravo! Katera roža je najtemnejša? Super! Katera cesta je najkrajša? Odlično! Kateri znak je najožji? Tako je. Katera beseda je najkrajša? Bravo! Katero srce je najožje? Super! Katera omara je najvišja? Odlično! Katera obleka je najdaljša? Tako je.
Kateri grad je najnižji? Bravo! Katero drevo je najširše? Super! Kateri metulj je najtemnejši? Odlično! Katera roža je najvišja? Tako je. Kateri metulj je najmanjši? Bravo! Katera barvica je najširša? Odlično! Kateri svinčnik je najdaljši? Bravo, otroci! Pa smo končali za danes. Nasvidenje, otroci!